In kar se Kine tiče, bi pa dodal to, da na Svetovnem slovenskem kongresu je bila sprejeta kot narodna himna Slovenije cen. In prav je tudi, da imamo tudi narodno himno, kajti eno je država, drugo je narod. In prav je, da te stvari ločimo zaradi tudi naših rojakov po svetu in v izven države. In kot tretje bi dodal to, da k resnici. Temeljna resnica je, da je plebiscit bil 23. decembra in to je bil temelj naše samostojnosti. Prav bi bilo, da se tudi ta dan vrne, kajti po principu demokracije bi naj bil to dejansko praznik slovenske samostojnosti, da ne bi se zavajalo oziroma zmeri ponavljalo. In zato tudi podpiram ta predlog, da je ta dan tudi ustanovni dan te organizacije, naše organizacije in na ta način dejansko to potrdimo. In to naj bo praznik slovenske samostojnosti. Samo to je, da hvala in želim veliko uspeha, bom prispelo, kot se bo dalo v moje sposobnosti. Hvala lepa. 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 Pristopne izjave, ki ste jih lahko videli oziroma prevzeli, upam, da ste jih lahko v predvedju, jih tam lahko izpomenili tudi danes se brate. Hvala lepa. Zdaj pa prosim, naprej v telefon. Mojca Škrinjar, hvala lepa, da ste ustanovili to organizacijo. Sem samo ena izmed množice anonimnih, nimam takih zaslug, kot jih imajo tukaj na čelu sedečih. Vem, da sem bila v Šišenski skupščini izvoljena za predsednico krajevnih skupnosti, zbora krajevnih skupnosti, kjer sem skupaj z županom takrat in še dvema odklonila podpis prisege za Jugoslavijo, ker smo hoteli prisego za Slovenijo. Takrat so nas ovadili, imela sem pa nekaj otroka in strah mi je bilo, kaj lahko temu sledi. No, izteklo se vse dobro. Želim pa povedati, da sem tudi kot ravnateljica, ko sem gledala vse otroke, ki smo tisto jesen spravili v zakonišče, mi je bilo zelo hudo, še bolj pa mi je bilo hudo, še nekaj let na to, ko sem ob vseh teh osamosvojitvenih praznikih sem izvedela za stalo, dala okrožnico in takoj naslednjo noč so bile razbite vse šipe. To se je ponavljalo kar nekaj let in nekaj trnovih let je trajalo, da so okrog šole začetele rože in da so himno okolica sprejela. Veliko nas je bilo takih ravnateljev, veliko nas je bilo takih učiteljev in hvala, da smo lahko tudi mi, ki nismo tako opazni, sprejeli to organizacijo. Hvala. Lep pozdrav. Moje ime je Aleš Oblak, sem bil pripadnik specialne enote policije. Gospod Bavčar je bil takrat minister, gospod Peterlet sem čul, ko je bil predsednik vlade. Gospoda Janša sem pa čul v celo najbolj kritičnih trenutkih, se pravi času vojne, mi je bilo njegovo življenje zaupano, pa sem lahko hvala, da sem ga dobro čuval. Tudi noč smo tudi pripadniki specialne enote policije. Jaz sicer ne govorim o imenu vseh, govorim o mojem imenu. Ni mi pa prav, bili smo mladi, borili smo se za državo, meni osebno je prav žal, ker videl, kam ta država zdaj trenutno želi. Sam se ne bi bil pripravljen za to boriti. Predvsem se mi zdi, da smo bili zelo zmanipulirani za veliko političnih akcij, ki so bile potem tudi po vojni narejene. Tako da upam, da bo tole gibanje res dalo tiste vrednote, za katere smo se res za sebe borili. Sam osebno pa definitivno ne grem na Pogačarjev trg, kamer sem povabil za prevzeti značko, ker mi je totalno okusno, no? Da bi zdaj šel tam nekomu, ki ga jaz nikjer nisem videl v času vojne zraven. Hvala. Danes sem skupaj Igor Podbrežnik. Dovolite mi, da današnji zbor pozdravim v imenu Kamničanov. Zakaj hcete se za današnji dan pripravili malo daljši prispevek, vendar zaradi časa in zaradi velikega interesa po pozdravi, bi povedal samo to. Zdi se mi, da bo to
združenje, kakorkoli se bo že imenovalo, ali veterani slovenske osamosvojitve ali kako drugače, dejansko uspešno. Namreč uspešno tudi zaradi tega, ker slučajno se je zgodilo, da smo v Kamniku že mislili ustanoviti, torej na lokalnem nivoju, neko podobno združenje in pravzaprav smo pri svojem razmisleku prišli do popolnoma enakih zaključkov, kot ste prišli vi. In mislim, da bo to združenje naše uspešno ravno zato, ker imamo izjemno eminentne voditelje in imamo to možnost, da to združenje ustanovimo in pa razširimo po celotni Sloveniji. In tudi naš predlog je, da resnično to združenje ne ostane samo v Ljubljani, ampak da ga razširimo po celi Sloveniji. In sicer pripravila sem malo daljši govor, ampak ne bom zadržala, se bom ustavila samo pri, se bom ustavila samo pri bistvenem. Torej, pobuda za ustanovitev združenja veterani slovenske osamosvojitve je sprožila vihar napadov, podtikanj in poskusov diskriminacije. Ne razumem, da se v demokraciji 21. stoletja slovenske državljane že naprej obejuje v njihovi pravici do svobodnega združevanja in govora, kar jim izrecno zagotavlja naša ustava. Mislim, da bo to novo združenje spodbudilo tudi mnoge tiste, sedaj manj poznane državljane, ki so vsak po svoje bolj ali manj vidno uspešno delovali in podpirali napore za osamosvojitev. Tudi sama spadam v ta krog. Predvsem moram povedati, da sem jaz bila tista delegatka, ki sem pozvala takratno skupščino, da naj slovenski vojaki zapustijo Kosovo. In to je bil takrat močan odziv v Sloveniji in tudi v Jugoslaviji. Moram pa reči, da sem takoj naslednji dan bila klicana na občino k predsedniku skupščine ali pa županu, kako se je takrat reklo, in me je takoj vprašal, katera tuja organizacija stoji za vami. Ja, tako je bilo. Naprej več ne bi govorila, bi se samo še na mojo tretjo točko naslovila. In sicer, proces četverice je razburil slovensko javnost in tudi jaz sem želela prispevati svoj delež v prizadevanjih za razrešitev. V ta namen sem postavila stik s Igorjem Bavčarjem, ki je želel, da se afera predstavi javnosti. Sestala so se tajno v Mostecu pri Ljubljani. Dogovorjeno je bilo, da kot delegatka na vsak način, čim prej spravim na dnevni red, skupščine razpravo za proučitev okoliščin in posledic sodnega procesa proti četverici, torej zoper Borštarja, Janša, Tašica in Zavrla. Obravnavi te zadeve so se sile iz ozadja nekaj časa močno upirale. Kljub nasprotovanju takratnega predsednika zbora Dvojmoča sem izsilila glasovanje o potrebi javne razprave. Zbor je 20. julija 1989 s 130 glasovi za. To je zelo zanimivo, takratna skupščina ni bila tako negativna. Trije so bili proti in 7 vzdržavani. In moj predlog je bil izglasovan, da odbor za varstvo človekovih pravic predstavi svoja stališča na zboru skupščine. Kot poročevalec je dobil dovoljenje nastopa Mile Šetinc, medtem ko je mogel Igor Bavčar, ki je bil pravzaprav glavni pri tem, to zadevo poslušati z odra. Njega niso pustili, da bi to predstavil nam delegatom.
Moje mnenje je še to. Ta dogodek na zadnjem zasedanju zbora pred poletnimi počitnicami je treba vrednotiti kot zgodovinski dosežek, kajti, če bi se to glasovanje preneslo na naslednjo sejo, ki je bila šele v jesenskem delu zasedanja, bi prišlo do usodnega časovnega zamika, kar bi brez vsakega doma bistveno vplivalo na poznejšo dinamiko osamosvajanja. Hvala lepa. Hvala lepa.